Veš, da približno polovica podjetij propade v prvih 5 letih in od tega približno polovica oziroma 42%, če smo bolj natančni, propade zaradi pomanjkanja strank. Vem, da se sliši to malo noro, ker veliko krat govorimo o problemih zaradi kvalitetne ali neprilagojene ponudbe in seveda je to tudi zelo pomembno, ampak tudi, če imaš najbolj vrhunsko ponudbo, če nimaš strank, tvoj posel ne bo preživel. Zato s tabo v tem videu delim 3 skrivnosti, ki ti bodo pomagale, da pomanjkanje strank v tvojem poslu več ne bo problem. Če se morda še ne poznava, moje ime je Maja in podjetnikom in podjetnicam pomagam zgraditi brand, ki jim bo pomagal, da živijo svoje poslanstvo, v svetu naredijo tiste ta prave spremembe in je hkrati profitabile. Torej, kako doveči strank? Tako, da postaneš magnet za svoje idealne stranke. To pomeni, da kot magnet privlači svoje idealne stranke in imaš nenehen, konstanten dotok novih strank. S tabo bom zdaj delila 3 skrivnosti, ki ti bodo pomagale pri pridobivanju strank, tako da se boš namesto lovljenja novih strank lahko bolj posvetila svojemu poslu ali pa svojim bližnjim in sebi. In morda si zdaj misliš, da bodo to kakšna nora zavajanja oziroma strategije, ki ne delujejo. Ne, s tabo bom delila pristop, pri katerem ne gre za dobeno zavajanje oziroma pristop, kjer so vsi vpleteni zmagovalci. Torej, prva skrivnost je ponudba, ki bo magnetično privlačila strank. Najbolj pomembno je, da se fokusiraš na svoje idealne stranke. Če namreč nagovarjaš vse, te nihče ne bo slišal. In ko jasno veš, kdo je tvoja idealna stranka, lahko zanjo tudi pripraviš magnetično privlačno ponudbo. In to brezplačno in plačljivo. To je ponudba, kjer so vsi vpleteni zmagovalci. Na eni strani ti, ker dobiš novo stranko in na drugi strani stranka, ker dobi rešitev za svoj problem. In takšna ponudba ti ne bo prinesla le zadovoljnih strank, ampak cel kup priporočil, ki so zlata vredna in zelo pomembna za nadaljno pridobivanje novih strank. Druga skrivnost je, da avtentično izstopiš iz konkurence. Tukaj je bistvo, da ne slediš vsem bleščečim marketinškim pristopom, ne kopiraš ponudbe drugim in ne slediš sistemu, tako se dela to v naši industriji, ampak kreiraš ponudbo, ki je fokusirana in pisana na kožo tvoji idealni stranki. In tako ustvariš idealno rešitev za tvojo idealno stranko. To pomeni, da boš na tak način lahko ti izražal in živela sebe na popolnoma avtentičen način in na drugi strani bo tudi stranka dobila maksimalno najboljšo rešitev za svoj problem. To pomeni, da bodo vsi vpleteni zmagovalci. Tretja skrivnost je avtomatsko pridobivanje strank. Pri tretji točki je torej najbolj pomembno to, da zgradiš sistem, ki bo avtomatsko pridobival tvoje nove stranke. In to pomeni, da ga enkrat zgradiš, vse potrebno avtomatiziraš in potem ta sistem avtomatsko deluje. S takim sistemom najprej zajameš potencialne stranke, ki pridejo prvič v stik s tabo in na tak način z njimi začneš graditi pristen odnos in s tem jim daš možnost, da te spoznajo tebe, tvoj brand in na kakšen način deluješ. Tako dobijo v bistvu kot eno pokušino, kako je sodelovati s tabo in dobijo tudi vse potrebne informacije, da sprejmejo informirano odločitev, ali je tvoja ponudba prava za njih ali ne. Zakaj je ta avtomatski sistem tako zelo pomemben? Zato, ker z takšnim sistemom osvobodiš ogromno svojega časa, ki ga lahko potem investiraš v bolj profitabilne in v aktivnosti, ki prinašajo večje rezultate za tvoj posel. Ko ti več ne bo vsak dan potrebno skrbeti o tem, kje boš našla nove stranke za svoj posel, ampak se boš namesto tega, kako pripravljati vsebine, kako pripravljati oglase, kje dobiti nove stranke in tako naprej, raje ukvarjala s svojim primarnim poslom. In morda imaš zdaj pomislek, ker pač enostavno je strah in trepet ta misel, da bi se moral izpostaviti, da bi bil preveč usiljiva oziroma preveč prodajen in prodajna. Ampak obstaja bolj učinkovit način, kjer lahko avtentično izražaš 100% sebe in v resnici ne prodajaš, ampak iščeš ljudi, ki imajo problem, za katerega imaš ti rešitev. Da pridobiš še več načinov in bolj konkretnih korakov, kako doveti strank, sem ti pripravila brezplačen online dogodek, najkrajša pot do strank, podvoji število strank brez dodatnega garanja.
To je dogodek, kjer ti bodo različni strokovnjaki predstavili strategije oziroma načine, kako do več strank. Tako ti ne bo treba več skrbeti za preživenje in iskanje, kje zdaj dobiti nove stranke ali koliko časa ali kupo denarja ti bo vzelo naslednji projekt za iskanje strank. Vse, kar je potrebno je, da klikneš na link spodaj pod tem videom in rezerviraš svojo brezplačno vstopnico za ta dogodek. In ker je to enodnevni dogodek, ki ga res ne želiš zamuditi, čim prej klikni na link spodaj pod videom in rezerviraj svojo brezplačno vstopnico. Se že veselim, da se vidimo na dogodku Najkrajša pot do strank. Čas je, da za svojim delom pomagaš maksimalnemu številu strank in to brez lovljenja in iskanja vedno novih in novih strank.